Evo, mesec je spet naokoli, počitnice je že skoraj konec ali pa jih je, zdaj se pa začne trgati, pa si laža koruze. Ne, razen za take, ki jaz, ki živim v bloku. Ampak, če ste kadarkoli bili na kakšni taki skupinski delovni akciji, pa dobro vete, da je treba za te pomočnike tudi poskrbeti z enim dobrim močnim froštikom. Pa tudi drugače, če pride navadni gost, je priporočljivo, da naredite en tak fajn zajtrk. Jaz imam dokaj odprt bajte za vse, razen za enega specifičnega modela. Je treba školjko zadeta, etek Primož. Drugač pa lahko tudi prespije tle, sploh ni problema. Razen Primož seveda. Za vse, ki tle prespije, rad prištimam pol zajtrk ali pa malce. Odvisno, da se zbudi, a ne? Tak se me učili. Tokrat imam spet škatle presenečenja, ki se mi je prištimal na Lidl. Menda se noter pekovski pa mlečni izdelki, ker točno ve, da danes bin dva gosta, dva vta pri men prespala. In upam sam, da ima bo froštek dober, pa da navta opazila vseh kamer, ki se jih naštima po flete. Ampak v tem raj drugič. Evo, masleni rogliček. To je klasika, to ni človeka, ki mu to ne bi bilo všečno. Je to francoski izum, ki ga hvalijo po celom svetu, za razliko od njihovih avtov, a ne? Pol imamo še pa tegale, masleni z nougat kremo, lešnikovo kremo. To je pa zadičilo, če kdaj kira pri te prespi, da je zjutraj vsaj nekaj v dobro voljo spravo. Lepo rogliček, pa kava zjutraj, pa se boš počutil, kaj da si v hotelu. Ampak nisi, pri men si in dva dni sta dovolj pri men, a jasno Primož? Eni kar ne ve, kdaj mora jeti. Jaz sem enkrat kolega, ki je vedno imel polno očklico, da je spet zadnji vlak zamudil. Kao še naredil, ne možeš ga kar na ulici pa težo pustiti, a ne? Čeprav bi ga mogel, da bi si zapomnil, kaj gre zadnji vlak. In pol, ki se je zbudil, pa končno prišel iz postle, enkrat v kuhnju, spet ni kamor šel, kar tam je bil. Jaz sem enkrat na računalnik bil in se je vsedil z Romane. In mi je rekel, ej, pa kar gledal, jaz mi je rekel, a tebe moči jaz berem, kaj ti na Facebooku pišeš? Veš, da me mot, lega. Izgledal je kot Homer Simpson. Čeprav Homer Simpson je bil moj otroški junak. Zapit pa zabit model, ki dela v nuklearki. To je bilo moje sanje. Pa skozi je donate jedel. Tega čas pri nas ni bil. Zdaj pa jih imamo. In nikoli ne vem, kdaj jih sploh ješ. Zjutraj, zvečer, za kosilo, a jih skozi lahko ješ. Hvala Bogu, jih še nimajo six-packa, ker jaz se to ne bi mogel zadržati. To me predobre zgleda. Kao jih imajo ameriški policaj, tako zelo radi. Veš, da jih maji, če bi na mene skozi kdo strelo pa kam ne meto, bi si tudi bolj naredni bazi prvošil nekaj sladkega. Ali pa štručko s hrenovko. Ni važno, kje smo kadarkoli kaj snemali, tis, ki je bil odgovoren za prigrizke, je mogel tole kupiti. In jaz sem vedno vse zmazal, takoj, zato, ko ljudje, veš, mencaj se odločaj, kaj bom jedel, jaz tega ne delam. Takoj pojem štručke s hrenovko, zato, ko vem, da mi je dobro, jaz ne kompliciram. To vem, da je v redu, zastopiš. In če tep ni dobro, ne moramo biti prijatelj, mene je režal. Pa pica štručka, to je zame najboljši spomin na one šolske izlete, ki smo jih imeli. Enkrat smo šli smučati in en moj sošolce je zamujo in ga šofer avtobusa pač ne moramo počakati in smo šli. In ga je njegov oče pripeljal na smučenje in se je stepil šoferja avtobusa, da mu je dal vidjeti, veš, moj ga je sedno še počakal. Naj sam povem, da ta model še vedno zamuja in živi pri fotru. Zdaj, če imam doma kaj za narezati, povedno tole kupim. Zato, ker salame ne moreš sami jesti, mislim, lahko je, sem ti bo hitro zmanjkalo. In če tole daš zjutraj lepo, no, ko se obiski nekoma za zajtrk, zgleda, kaj da se je res potrudil. Ker ne samo, da je dober, še lep je, pa vse gor paše. Pa eni sploh ne je več belega kruha. To bi mogel en provat moje stari mami da povedati. Ker ona črn ga ni jedla, zato ki je bil črn za hlapce, mišljen. No, če pa kdo male delcajta ostane, pa lahko damo tudi lepo čevape gor. Ker ni lepše dobrodošnice, ki pa čevapi zjutraj za froštek not v lepini. Jaz imam kolege, ki so sposobni kar konkretne število čevapov pa lepin za zajtrk pojest. Odvisno od tega, kak dolga je bila noč. Froštek piknik, jaz tem rečem. Ko poješ ponovadi to, kar je od prejšnjega dneva za kosilo ostalo, zjutraj. Ker stran pa namo metali, taki pa nismo. Jaz na mizo ponovadi dam gostem lih to, kukor jaz mislim, da bojo pojedli. Raj pol dorežem, če zmanjka, ko pa da se moram pol jaz filati, smo kar je ostalo. Ker lej,
večina ljudi tako ali tako govori, da ima rada goste, pa jim da sam tuk, da se jih znebi. Jaz jih imam dejansko rad, da se več ni tle, še posebej zdaj med korono, ker jaz sem se že tako sam sabo začel pogovarjati, da sem res mislil, da je še eno flet. Evo, mamo, skuti ne in jabočne žepke tle. To me spominja že na tako brunch variante. Čeprav za mene je brunch tak zajtrk. Jaz ustajem pozdne, ne lih ob 6 zjutraj. Ampak enkrat sem pa prav šel na tak brunch. Tle blizu, prijem tja, ob 12 nimaj več brunča. Ugan, kak se je gostilni rekla. Sprav rekel, lej, to je vaša poanta, vi ste za brunch, jaz če hočem burgerje jesti, jih bom drugi. Jaz bi danes rad preplačal jajca pa marmelado. Pazi to! Seveda pa za goste ne smeji manjkati tudi jogurti. Navadni in sadni. Lahko da si bo kdo zjutraj naredil misli. Kul ne veš, imaš biti pripravljen. Naj jej, kar hoče. Ker lačen gost pomeni slab gostitelj. To pa ti nisi. Maslo pa tudi mora biti. Eni se to na kruh maže, jaz pa stejke hladim s tem. Za na konc pa seveda mleko. Ker gosti rabijo mleka, da si ga lepo lahko v kavice zjutraj daje. Hvala Bogu, zdaj obstaja trajna. Ker jaz, ko sem bil mulj, smo ga še kuhali. Oziroma, jaz sem ga kuhal in potem sem ga mogel skozi preizkušati. A je že kisla, še ni. Na koncu se tak na kislega navado, da zdaj brez problema tudi kefir pijem. Evo, kefir pa mir. Konc za enkrat, se vidimo naslednjič. Čau, čibavči.